inteiro, ok? Inspiramo do, možnosti in da ta polja desno, gledajte, lahko opisujemo. Naprimer, eno knjigo, ki jo iščemo, pa vemo avtorja, pa ne vemo naslova, recimo pišemo avtorja, ne vem, Pevka, ali pa vas bo zanimal, kakšen naslov o knjigi o vrtu, na vrtu, pa pišemo tukaj kot naslov na vrtu. Poskusite, zdaj ne se mi lahko pišete, kar si voli želite. Samo da na vrtu. Kaj se je, ki se naredi tu? Aktinidi, ja to boste, torej, je to kivi na našem vrtu, priročnik. Jaz smo tebi pa ni vrbo želiti. So? Evo, in če hočemo, naprimer, to pogledati, ta priročnik, naprimer, tu si slučajno piše v pripravi, ne? Ali pa če bi brali, izbrali nekaj drugega, metulji na našem vrtu, to bi morda vas tudi zanimalo. Kliknemo, ta zadetek. To je vsa filozofija tega portala. Si je izbral en zadetek, me tudi na našem vrtu. Zdaj pa spodaj piše status in izposoji in tukaj vidiš, ne, prosto, Rotoš, vidimo pod medne vedmi, kaj je prosto, se pravi, da je knjižnici dostopna. Ni za izposojo, je pa pionirska tabla, vidite spodaj, ne, naša. Tista je pa še v pripravi, to pomeni, da še ni na knjižnici od doma pogledate. To pa si zbili? Mogoče je kakor več izdaja, da je na dolešku, pa je zdaj pobrebra. Nekaj knjiga prijede, gre na polico, jo je treba vnes, pobrebiti z nalepko, znakom naštništva in to nekaj časa traja. Ste kaj zanimivega našli? Tu zgore, gledajte tu. Ja, lahko že reči tudi tukaj, lahko tudi tam gore se piše, ja. Tam bo, ja, tako. DLIP.si. To je digitalna knjižnica Slovenije, digital library. DLIP in ko to kliknemo, spet dobimo zadetke. Zdaj mi ste li noter Enter stisnili? Tako. Piši kar DLIP. DLIP. In dobimo spet zadetke, pa bomo kliknili prvega. Thank you.
pomembni Slovenci, ne, so tudi predstavljeni. Skratka, zelo uporabno, sploh se mi zdi za, za starejše generacije, tudi enako kot za mlajše, ki morajo o tem študirati, pisati in se učiti. Ne? Se bodo tu nekaj kratko spustili, pa imamo to spremljati.